Dobre 4,5 km dolga kolesarska povezava med Brežicami in Dobovo je že skoraj dokončana, predvsem v predelih izven cestišča. Praktično dokončana mora biti do 30.6. fizično, potem pa seveda do konca avgusta je potrebno še vsa dokumentacija urediti, tako da bi se projekt lahko zaključil praktično 30.8. v letošnjem letu. Poleg kolesarske steze, ki jo izvaja občina in ki je sofinancirana z evropskimi sredstvi, Direkcija za infrastrukturo ureja celotno cestišče od Trnja do Dobove. En del tam, kjer se stika kolesarska steza z cestišče, mora biti končan nekje do 30.6.23, ostalo pa do 30.6.24. Kolesarsko povezavo, kolikor pač lahko, občani že uporabljajo. Zdaj se kar nekaj ureja skozi Dobovo, proti Dobovi, no. Tako? Ne. Precej živahno je tudi na cestah med Čatežem in Krško vasjo. Gre praktično od Starega mostu do Krške vasi in pa od Starega mostu nekje do picerije Grič, potem pa gre nekako po poti gor proti Svetemu Vidu oziroma proti Čatežu. Tu gre za bistveno zahtevnejšo investicijo, dodaja Molan. Saj je potrebno praktično delati se na betonskih pilotih, kar pomeni, da seveda 110 metrov je potrebno ob sami Krki jo graditi na pilotih, naprej pa gre potem preko ceste in pa po leve strani proti Krški vasi. Pogodbena vrednost del za kolesarsko povezavo med Čatežem ob Savi in Krško vasjo znaša 2,7, med Brežicami in Dobovo pa 2,1 milijona evrov. Naložbi sta sofinancirani z evropskimi in državnimi sredstvi. V polnem teku je tudi izgradnja 19,5 km dolge kolesarske povezave med Krškim in Kostanjevico na Krki. Po besedah župana mestne občine Krško dela potekajo v skladu z načrti, celo nekoliko pred rokom. In sicer končni rok, ki je določen nekje na sredino naslednjega leta, bi se lahko skrajšal tudi do novega leta, torej tega novega leta, ki bo konec decembra. No, seveda je to v veliki meri odvisno tudi od vremenskih razmer, malo se še so drugega, ampak kljub temu dobro kaže. Skratka, dela poteka skladno s terminom oziroma celo nekaj malega pred njim. Naložba znaša 6,7 milijona evrov, od tega je dobra polovica prispevek Evropske skupnosti in države, razliko pa krijeta Krška in Kostanjeviška občina.